Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o pozitivnih afirmacijah. Avtohipnoza je dobesedno to, ko začnemo sami sebi izrekati določene trditve, ki še niso tukaj. No, dejstvo je, da Inštitut Hartmut je dokazal, da če ponavljamo določene trditve, v katere ne verjamemo, sami sebi na celični bazi povzročamo še več stresa, kot pa če bi bili tiho. No, to je dober primer, recimo, če imam preveliko težo, recimo 10 kg, 15 kg, če se postavim pred ogledalo in začnem govoriti: suha sem, suha sem, suha sem, mi bo ta glas rekel: pa halo, komu lažeš? No, dejstvo je, da če pa jaz začnem drugače govoriti in začnem govoriti sama sebi, dovoljujem, da se moje telo preoblikuje, sprejemam zdravljenje, osvobajam se od večjih kilogramov, prepuščam se toku življenja. Glejte, to naenkrat se zgodi, da nobena ta trditev ni laž, ampak še vedno je trditev. No, dejstvo je, da afirmacije, ki res delujejo, tukaj noter imate v knjigi, imajo duše žur, afirmacije. Dovoljujem si čutiti svoja resnična čustva. Dovoljujem si biti jaz. Zavedam se, da imam v sebi vso moč spremembe. Dovoljujem se, da se izražam, kot me vodi moja duša. Dovoljujem si vdihniti radost življenja. Dovoljujem, da se mi izčistijo vse zavedna in nezavedna čustva strahu. Dovoljujem, da se mi duša napolni z novo energijo. Vse, kar mi ne služi več, naj odide na miren in ljubeč način. Osvobajam se vseh nezdravih programov, prednikov in moje duše. Zaupam procesu življenja. Sebi občutim moč. Dovoljujem si izpustiti vse nezdrave navezanosti. Ni mi treba zadovoljevati potreb drugih. Svobodna sem. Dovoljujem si biti jaz. Spuščam vse, kar me duši in me zastruplja. Svobodna sem. Zaupam toku življenja. Grem s tokom življenja, ki mi prinaša vse, kar potrebujem. Dovoljujem si slišati svoj notranji glas, ki me vodi. Dovoljujem, da vsa žalost odide. Dovoljujem, da vsa jeza odide. Dovoljujem, da vse zamere odidejo. Življenje kipi okrog mene, življenje kipi v meni. Zavedam se, da sem del velike slike, del mogočnega procesa. Odpuščam. Zavedam se, da vsak dan vsak dela najbolje, kar zmore in zna. Ljudi okrog sebe blagoslavljam s Kristusovo ljubeznijo in jim dovoljujem, da odidejo iz mojega življenja. Osvobajam sebe in osvobajam druge. Dovoljujem si videti sebe v svoji resnični podobi. Dovoljujem si, da se imam z vsakim dihom vedno bolj rada. Moja moč je ljubezen, ki je v meni od vseh začetkov časa. Jaz sem popolna. Osvobajam se vseh spon in obsodb. Svobodna sem. Sprejemam energijo življenja. Sprejemam svoje telo in tudi svojo spolnost. V meni je moč. Zavedam se, da je moje telo zmožno obnoviti vse procese in se pomladiti. Skozi moje celice teče božanska ljubezen. Dovoljujem si, da se vidim kot popolna kreacija božje lepote. Dovoljujem si biti jaz. Sprejemam vse, kar mi je po božanskem načrtu namenjeno. Vsem, ki so me kdajkoli prizadeli ali razočarali, odpuščam v vseh smerih časa in prostora. Naj se moje življenje napolni z energijo ljubezni in sočutja. Dovoljujem si občutiti sočutje do sebe. Osvobajam se spon. Oproščam vsem. Oproščam sebi. Blagoslavljam. Odločam se za svobodo. Z vsakim dihom postajam bolj jaz. Prepuščam se toku življenja. Sproščam. V meni raste samozavest in zaupanje vase.
zaupam procesu življenja, zaupam, da me podpira prav ta trenutek najbolj mogočen angel, nadangel Mihail, ki me vodi skozi obdobje sprememb. Zavedam se, da sem varna in v popolnem varstvu angelov. Dovoljujem si biti jaz. Iz svojega življenja spuščam ljudi, ki so polni strahu in zamer. Njihova drama je njihova. V sebi ustvarjam nove vibracije, ki mi odpirajo pot v svetlo bodočnost. Dovoljujem si iti s tokom življenja, zaupam procesu. Zavedam se, da sem popolnoma varna tukaj in zdaj. Dovoljujem si biti jaz. Svobodna sem. Dihujem mir. Sprejemam sebe in svoje žensko telo. Zavedam se, da sem ustvarjena po božji podobi. Dovoljujem, da tok energije teče skozi mene in se izraža na platnu mojega življenja. Dovoljujem si, da se lepota moje duše izrazi skozi moje telo. Čas je, da začnem ljubeče sprejemati sebe in druge. Vredna sem ljubezni. Dovoljujem, da mojega duha napolni nežna energija tako do sebe kot do drugih. Moja moč je v sočutju. Se skrbi predajam višji inteligenci v meni. Dovoljujem, da končni rezultat preseže vsa moja pričakovanja. Dihujem mir, izdihujem napetost. Spuščam. Zavedam se, da sem v vsakem času in prostoru popolnoma varna in v popolni božanski zaščiti. Neskončnosti življenja, kjer bivam, je vse dovršeno. Zaupam procesu. Spuščam vse nezdrave odnose, navezanosti in zasvojenosti. Dovoljujem si biti resnična jaz. Zaupam v božansko vodstvo. Dovoljujem, da se v mojem življenju zgodijo čudeži. Sprejemam življenje in vse njegove oblike. Rada se imam in se cenim. Dovoljujem, da se v mojem življenju zgodijo premiki. Zaupam vodstvo angelov. Zavedam se, da mi življenje ponuja rešitev. Dovoljujem si jih sprejeti. Skozi mene teče tok pomlajevalne energije. Uživam jo v življenju in dovoljujem si uživati tudi v svoji spolnosti. Dovoljujem si občutiti svojo moč, ki je v meni od vseh začetkov časa. Moja moč je v zaupanju sebi. Zaupam v podporo vseh svetlih biti. Življenje me ljubi in življenje me podpira. Dovoljujem, da se ščistijo vse zavedne in nezavedne kode moje duše, ki so povezane s tihim stresom na celični bazi. Osvobajam se vseh prepričanj, ki me zadržujejo v pomankanju. Zavedam se, da mi bo sila, ki me je ustvarila, dala vedno dovolj vsega. Vedno in povsod lahko izražam svojo resnico. Prav je, da se postavim zase. Zavedam se, da me podpira cela angelska vojska. Zaupam toku življenja. Dovoljujem si občutiti radost življenja. Vse, kar me bremeni, naj odide. Moja duša se čisti. Odpuščam in grem naprej. V meni je moč. Pogumno se odločam zase. Delujem tako, kot sem vodena. Zdravilni mir vstopa v mojo dušo in v moje telo. Mirna sem. Neskončnemu v meni lahko vse uspe. Kar mi ne služi več, naj odide iz mojega življenja. Upam si premagati svoj največji strah. Dovoljujem, da me vodi moja duša.
se povsod opazujem lepoto stvarstva. Lepoto vidim v sebi, v drugih in v naravi, ki je tudi razveseljuje mojo dušo. Lepota moje duše se izraža skozi moje telo. Dovoljujem si izražati čisto svetlobo. Zavedam se, da je življenje potovanje skozi spremembe. Dovoljujem, da tok energije teče skozi mene in se slika na ekranu mojega življenja. Sprejemam čudež življenja. Spuščam vse, kar mi ne služi več. Naj odide. Blagoslavljam. Delam prostor novemu. Odpuščam vsem, ki so me ranili ali razočarali. Hvaležna sem, ker so mi pokazali moje šibkosti. Dovoljujem, da radost življenja napolni mojo dušo in moje telo. Dovoljujem si biti božanska jaz. Dovoljujem si, da poje moja duša. Osvobajam se vseh spon in prepričanj, ki me zadržujejo v nezadovoljstvu. Vidim srečo. Vidim radost. Vidim tok življenja, ki se mi pretaka po mojih žilah. Veselim se lahko vsakega novega dne. Dovoljujem, da mi ustvarjalna energija napolni duha. Vsak dan lahko opazim tisoč radosti, ki razveseljujejo mojo dušo. Hvaležna sem. Odločam se zase. Dovoljujem si občutiti svojo božansko moč. Sledim sporočilom, namigom, znamenjem, ki me vodijo naprej. Zavedam se, da sem varna tukaj in zdaj. Diham. Sprejemam. Občudujem življenje. Jaz sem cilj. Jaz sem navdih. Jaz sem obilje. Zaupam. Dovoljujem si žareti vsej svoji lepoti. Zdravilna Božja svetloba teče skozi mene in obnavlja vsako celico. V meni je božanska harmonija. Zavedam se, da imam v sebi moč spremembe. Pozorna sem na sporočila srca. Zavedam se, da so to božanska sporočila, ki me vodijo naprej. Zaupam sebi in vsemu stvarstvu. Jaz sem boginja. Jaz sem veličastna. Jaz sem veličastna kreacija Božje lepote. Jaz sem večna. Sem čista kreacija Boga, boginje, tukaj na zemlji. Z vsakim dihom se bolj zavedam, kdo jaz sem. Jaz sem, ki sem veličastna jaz. Uživajte.